Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes sem dobila sporočilo od ene gospe. Minka, dokler nisem začela delati po tvojih nasvetih, sem živela kar dobro. Odkar delam po tvojih nasvetih, imam same težave. Ja, Pandorine skrinjice so zanimive. Veste, ko enkrat odpremo neko omaro, začnejo včasih padati okostnjaki iz omar, ali pa Pandorine skrinjice, ko se odprejo, začne ven frčati nekaj, ki si misliš, pa se to sploh ni bilo tam. Ja, vem, kako to zgleda. Ampak, a je bolj pameten, da se delamo, da pač tistega kupa pod preprogo ni, pa čeprav vemo, da z enim očesom ga vedno vidimo, pa se delamo, da ga ni in kar veselo pometamo pod preprogo, ali pa se odločimo enkrat, zdaj pa tega dovolj, zdaj bomo pa šli pa tole sčistili. No, dejstvo je, da tole čiščenje podzavestnih vzorcev je točno to. Zdaj se pa odločim, pa grem v akcijo, pa počistim to, kar je dolg časa se nabiral. Pogosto se nabira potom prednikov, lejte, par rodov, nihče se ni ukvarjal, kakšna čustva. Ti si itak preveč občutljiva, kaj zdaj, da ima stisnjen zobe, bo že šlo. Ampak zdaj je čas. Zdaj se rojeva nova zemlja in ta nova zemlja ne more tolerirati ničesar, kar je od teme. Enostavno ničesar. In dejstvo je, da ne ramo, da pri drugih gledamo, kaj imajo za narediti, ampak dejstvo je, da že naše telo je za dovolj velik zemljevid, kaj imamo za počistiti. Recimo, tisti, ki imate težave z zatekanjem nog. Tukaj direktno sporočilo, velike težave imaš z spolno čakro, s korensko čakro. Tukaj imaš velike težave s tem, da pač ne stojiš dobro v tem svetu. In zdaj tisti, ki imate potrebo potem, da upravičujete, ne, saj jaz sem čisto v redu, saj sem pridna. Tako kot je rekla ena gospa nekoč, je rekla, jaz sem toliko pridna, jaz vem, da bom prišla v nebesa. Jaz sem toliko pridna in ona je res toliko ustrežljivo bitje, sploh jih še nisem srečala nikogar toliko ustrežljivega. Ampak ima pa bolezen, multiplo sklerozo in ima partnerski odnos, kjer bi ona mogla jasno, dobro, jaz zdaj govorim spet za druga, kaj bi nekdo mogel, ampak dejstvo je, da tukaj njena duša se uči pač postaviti meje. In pogosto ljudje, ki zbolevajo z avtoimunimi obolenji, ne odreagirajo takrat, ko nekdo prekorači njihove meje. Fizične ali psihične enostavno ne odreagirajo in enostavno zmrzne. No in danes bomo v bistvu za vse tiste nosilce luči, ki delate na sebi, bomo šli na angelska sporočila. Tukaj prvo imamo pogovori z angeli, da vidimo, kaj nam pravijo angeli za vse tiste, ki ste že odprli omare, kjer so tele okostnjaki shranjeni in že leti iz omar ven. In za vse tiste, ki ste že dregali v tisto skrinjico in se že nekaj odprli, kaj imate za slišati. Kaj je tisto sporočilo, ki ga morate slišati od duhovnega vodstva. In sicer, spet smo pri Božji škatli. O Božji škatli sem vam že govorila. Dajte si eno lepo škatlo, mogoče škatlo od čevljev, oblepiti z lepim papirjem in dajte gor napisati, lahko napišete Božja škatla. In vse svoje skrbi, težave in želje napišete na kos papirja in jih položite v to Božjo škatlo. In v glavnem si dovolite, da izraste in angeli vam bojo pomagali pri tem, kar je čas, da pride v vaše življenje. Bolj pogosto se obračajte na vilinski svet okrog sebe. Močne vezi vas povezujejo z vilami in vaš življenjski namen vključuje tudi pomoč materi naravi. In dejstvo je, da zdaj tukaj bi človek rekel, kako jaz lahko pomagam materi naravi. Ampak že s tem lahko pomagam, da jo minimalno oziroma jo ne onesnežujem. In takrat, ko najdem nekaj, kar je v naravi, kar jo obremenjuje, pač pospravim. Čeprav ni moje, ampak pospravim. S tem vsekakor lahko pomagam temu ekosistemu okrog sebe in sem res prepričana, da vsak šteje. Kdor karkoli naredi, vsak šteje. In petje in ples.
Izrazite se in s pomočjo magične moči, glasbe in gibanja probudite svoje notranje občutke. A vam povem, kaj je bilo včeraj. Včeraj zvečer sem imela nekaj malega za polikati, pri nas skoraj ne likamo. In takrat, ko imam neka opravila, taka si jaz pripravim pač glasbo, salsa in plešem zraven. In v glavnem so otroci prišli domov, so se tako smejali, so rekli, mami, se pa dogaja. Pač naštimam si ples. Ali pa takrat, ko rabim zvečer pač nekaj več gibanja, si dam na televizijo YouTube kanal in imam pač tam neko playlisto, se pravi, imam neko glasbo bolj živahno in plešem. In imam trampolin in malo skačem po trampolinu in plešem. In vam povem, da je to ena taka zadeva, ki mi od znotraj, ples je nekaj, kar rabi moja duša, to je izražanje. In ni, da zdaj ne morem plesati, ker nimam partnerja, pa je vse zaprt, pa ni plesal, pa tako naprej. Se imam doma dnevno sobo, lahko plešem. No, gremo naprej za sporočila za vse tiste, ki delate korake za sebe in ki se učite določenih lekcij Ošotove karte. Da vidimo, kakšno sporočilo je pa tukaj za vse tiste nosilce luči na to zemljo, ki, ja, vsak izmed nas ima še kaj za predelati na svoji osebni poti. Upočasnite ritem svojega življenja. Kaj vas meče iz ritma ven? Kdaj vas vrže iz ovinka? Kaj morate narediti, kateri odnos je tisti, ki vas vedno znova pripelje do tistega, da ste Kaj je tisto? Vsak ima kakšen tak odnos in tisti odnos je čas, da ga date majčkeno na pauzo, a ne, da lahko majčkeno umilite, da mogoče zmanjšate obiske ali karkoli. Pač, ali, če imate doma, ne vem, otroke, da vas dajejo vedno na obrate, se umirite in se vprašajte, kaj me moj otrok uči. Kaj je tisto? A ne? Ker če vas zmerom vam pritiska na neko točko, ko eksplodirate, se pravi, vas ta vaš otrok nekaj uči. Mogoče več časa si vzem za sebe, da boš bolj mirna v vsakodnevnih situacijah. Naslednja je uspeh. Tiger. Jahate tigra. Čas je za uspeh, za proslavljanje. Dovolite, da se izraste na tistem področju, kjer je vaš božanski potencial. To je skozi vaš talent. Sigurno ga imate, sigurno se lahko izraste skozi svoj talent in to je tisto, kjer vas stvarstvo podpira in prijateljstvo. Vi imate svoje korenine in to pomeni, da ko boste vi točno vedeli, kaj je vaš talent, boste cveteli vsej svoji lepoti. Ampak skozi svoj talent. Mogoče tudi to ne primerjajte si z nikomor. Tudi to, koliko je hitrost od nekoga, ne? Ker včasih ima človek občutek, da nekdo hitrejš napreduje od njega. Ampak na koncu koncev se sploh ne tekmujemo in sploh nismo v tekmi, niti v isti kategoriji. Vsak gre po svojih poteh, po svojem tempu in verjemite mi, da vsakič, ko naredimo nek premik naprej, stvarstvo ploska, stvarstvo proslavlja z nami, ker dejstvo je, da ko delamo zase korake, naša duša nas spodbuja in se prav stvarstvo navija za nas in res verjamemo v to, da smo podprti na vseh frontah. No, zdaj imam pa tukaj še karte. Vodstvo od bogin za vse vas, ki so začeli ven padati okostnjaki iz omar, kaj morate slišati od bogin. Ena karta je sama vam pokukala in da vidimo zdaj še eno karto, da vidimo. Čarodejka. Ti si čarodejka. Vi ste čarovna oseba, ki je sposobna uresničiti svoje jasne namene. In prav čarovnica, čarodejka, čaranje je bilo v srednjem veku zlorabljeno. Dejstvo je, da te ženske moči, ki jih imamo, ker smo čarodejke, so bile zlorabljene. In nam nikdar pozabila, ko je moj mentor leta nazaj me označil, je rekel, ti dam en oseben nasvet, je rekel, Minka, ti si čarovnica, tebe se ljudje bojijo. In tako me je prizadelo, veste, kako lahko to rečeš. Ampak nisem pa razumela njegovega sporočila. On je v osnovi rekel, ti imaš čarobne moči, ki so večje od mojih
in jaz se te bojim. In tega nisem razumela takrat. In takrat bi mogla reči, saj je vse v redu, se mi ni treba bati, v redu je. Ampak sem se umaknila, ker sem bila ranjena in enostavno nisem razumela sporočila. Se pravi, vse, kar drugi govorijo o vas, govorijo v osnovi o sebi. Potem je prišla ven Vesta, dom. Vaše družinske razmere se izboljšujejo zaradi selitve ali zaradi zdravilne spremembe stanovalcev. In to pomeni, da s tem, ko vi delate na sebi, se vibracija spreminja. Ko vi začnete ozaveščati svojo temno plat, se vibracija v domu spreminja. Zdaj pa, če vzamete še kakšno kadilo, če vzamete sveti les, žajbelj, tudi cerkveno kadilo, ni pomembno. Če greste v cerkev iskat blagoslovljeno vodo, vedno takrat, ko nekaj prečistite s temi energijami, vplivate na eterični zapis, to, kar je v zraku, in s tem počiste. In delajte na sebi in boste videli, to je nekaj, kar boste prišli domov in ta vaš dom bo postal kraj, svetišče, kjer boste res lahko se izražali vi kot duša. In prišla je Kuan-Yin, sočutje. Tu je japonska vnebovzeta mojstrica Kuan-Yin, ki je primerljiva z našo materjo Marijo. In sicer odpustite sodbe o sebi in o drugih, osredotočite se na ljubezen in svetlobo, ki sta v vseh. Se pravi, osredotočite se na ljubezen v sebi, se pravi na svojo srčno čakro. Ampak se osredotočite tudi na tisti božji del sočloveka, ker je pač popoln. Ja, včasih smo tako ločeni od tega vira, da ne zaznavamo samo temo okrog sebe. Ampak da se mi zavestno osredotočimo v to, kar je svetlega v drugih ljudeh. Kuan-Yin je tista vnebovzeta mojstrica, ki spodbuja sočutje, odpuščanje in mir na zemlji. Tako da ravno tako spada med podobne vnebovzete mojstre, kot je Jezus, Saint-Germain in mnogo drugih vnebovzetih mojstrov. In vsi ti vnebovzeti mojstri so tukaj z namenom, da so prinesli na zemljo vedenje, da smo vsi ustvarjeni po veliki božanski podobi. No in zdaj za konec še prehod v novo dobo, da vidimo. Za vse tiste, ki vam zdaj meče na polno programe iz podzavesti in ko se je vaša duša odločila, da je čas, da počistite za sebe in tudi za svoje prednike, za vse tisto, kar morate slišati. Spet je odpuščanje. Odpustite sebi in odpustite drugih. In če boste šli po knjigi, ko imajo duše žur, noter je meditacija za odpuščanje sebi. Se pravi, jaz pozdravljam dušo v sebi. Jaz se zavedam, da imam dušo v sebi in da sem ustvarjena po veliki božanski podobi. Oproščam si. Za vse tiste stvari, ki sem jih mogoče naredila takrat, pa nisem znala drugače. Potem naslednja je, zanimivo, glejte, sem premešala karte od zadnjega videa, prav iste. Angeli pa nova pot. Ampak vseeno, te so bili pri zadnjem videu, pa mu vseeno še enkrat premešala karte, da vidimo za vse tiste iskalce, nosilce luči, čas je za napredek. Vaše delo blagoslavlja, pozdravi, navdihne, razvedri ter oplemeniti duha in srca ljudi. In zato dobivate božansko nadomestilo in verjemite mi, popolnoma ste varni, zaščiteni in ljubljeni. In tukaj je še ena karta ven gleda in to je modrost. In moje srce je čisto in zato lahko sprejema večno modrost. Zato dovolite, da teče energija, božanska energija skozi vas, da vas pomlajuje, da se zgodi čudež v vašem življenju in predvsem ne borite se proti. Glejte, takrat, ko popadajo kostnaki ven iz omar, ne popadajo, vzemite smetišnico in počiste. Ko se odpre tista skrinjica, ki je bilo vse zapakirano noter, nič se ni videl, vzemite smetišnico in počiste. In boste videli, kako boste potem lahki, ker to čiščenje pomeni, da delate vi kot duša korak naprej in to pomeni, da boste počistili ne samo za sebe, ampak tudi za svoje otroke, vnuke, se pravi za vse generacije,
ki sledijo. Ja, veste, to je veliko delo, ker naši predniki tega pač niso delali. Tako da uživajte na tem potovanju, ki se mu reče čiščenje, in boste videli, duša vas podpira, stvarstvo vas podpira in ste točno tam, na tej točki, kjer morate biti, zato da boste naredili korak naprej. Uživajte!